Bi kdo še kaj dodal k temu? Privatizacija. Ja, mislim, ravno temu situacijo, v kateri smo se znašli, ne? Da po eni strani, ja, dajmo odpreti muzej, ampak kdaj, kako in na kakšen način, ne? Takoj. Ja, mislim, kdo je tisti, ki to potem odloča, ne? Kaj je? Vsekakor danes že veliko kustosov išče v predstavi sponzorje, ne? V bistvu sam sebe. Jaz jih že velikrat, ne? Znači, iščeš ljudi, ki ti pokrijejo vsaj katalog. In na ta način jim tudi pri enih stvarih pač daš nek prostor, da se oglašujejo. Včasih to lahko tudi na ta način malo vplivajo na tebe, ne? Ne vedno, ampak včasih to pač je silno prilike. Zdaj je samo odvisno na kak način, pa do katere mere, ne? Se pa ta privatizacija, ne? Kao bom na neka... Moralno, ne vem kakšna, vrši. Skratka... Mislim, cel vprašanje, kdo tukaj... Mislim, jaz tukaj vidim recimo ravno kustose v tej vlogi, ki jo omejijo, pač recimo neko... Ja, ja. Izraženje moči s strani nekih financerjev. Ja, obelavljene svoje volje. Ja, pa zavedanje tega, da ti pač delaš... Tudi, ko delaš razstavo, ne delaš nič, kar je tvojega, ti delaš z javnim, ne more biti javno skosniti. Vse je sploh tisti, ki se ukvarjajo z nesnovno dediščino, ki je sploh ena taka, ne vem, v naših muzejih, ali pa v nekaterih muzejih nova stvar, ki se jo še razej letela, pričevanje, življenjske zgodbe, prav vas je to super naren, pa tudi v Ljubljanskem muzeju imate posebej kustodijac z nesnovno dediščino. Eni imajo to super naredi, eni pa še šele s tem, ne, in to je še tako, še posebej specifična zdela te življenjske zgodbe, na kak način, ne, kdo bo te stvari privatiziral, ne, dejansko življenjske zgodbe, to so take stvari, ko lahko manipulira z njimi in so lahko tudi navadne, ne, ker se tudi dotika po tem papočki princip, ne, in česa še, to je cel kup, tako da tukaj... Vsebne svobode. Ja, vsebne svobode, mislim, že tako, tako smo mi vedno, ne, kot ene stvari postavljali se vedno pred zadržkom, ali njih, ne, ne. Mi imamo, ravno zdaj utvarjamo od četvrtek ta poslovilna pisma, ki bo stalno postavljena v starem piskrovi celju, v bivšem zaporu. To so res tako čisto posebni spovodi pred smrti, mislim, na kak način to predstaviti, mislim, ali sploh, mislim, to so skozi tako vprašanje. In če prije tukaj zdaj še en privatno podjetje, ko to financira zdaj, se lahko te stvari kritična, tako da ene stvari je definitivno treba. Jaz predvsem vidim v tem, da če bojo muzeji odprti, da jih bo ljudje uporabljali, pomeni, da bo to znanje krožilo. Jaz se vedno spomnim na primer iz Kitajske ali skoče, ko imajo ta nek ašram, oziroma nek samostan, hišo, jo vsake tuk časa podrejo, pa na novo postavljajo. Ne, na Japonskem. Ja, in je vse za tisti material, ampak znanje se morajo hraniti. In tudi na tak način bi se mogli gledati na dediščino, ko je bilo tuče materialno. Morajo se v družbi bivati znanje, oziroma vedenje v nečem. In če bo stajal, ga bomo lahko vedno ponovili, oziroma ponovno izdelali, če bo to ustane. Se ne bomo tukaj bali za tem, če nam bo kdo kaj nekaj ukradil dediščino. Mislim, lahko ti ukradil nekaj materialne, ampak tega pa ne, nikoli. Zato je še toliko bolj pomembno, da smo odprti in da ljudje s to stvari, tudi materialne stvari uporabljajo, da jih vidijo, da se jih zapomnejo, da jih slikajo svoj to prati. Na tak način bojo krožili v družbi in bojo skosti. Mogoče ne, a kakšna je pa tvoja izkušnja, kaj bi si iz neke recimo državne inštitucije, mislim, sploh s tem, financiranjem, s temi vzvodi, v bistvu moči, ki so odzadi. Kako se vi odločate, mislim, komu odpred vrata, komu pa ne? Ne razumem čist vprašanja, ampak pač nas financira Ministrstvo za kulturo, MOL, pa evropska sredstva. Tako da smo pač na nek način še vedno delno podrejeni tem nekim programskim smernicam, ki jih pač te organi zastavljajo. Drugač pa mogoče bi se še navezala na to prejšnje vprašanje v zvezi z tem, kako privabljati ljudi. V bistvu nekaj časa nazaj smo imeli idejo enega projekta sodelovanja, ki je bil prav namenjen v bistvu muzejem.
povabiti muzeje k temu, da bi v bistvu odprli en termin oziroma neko možnost razstave pa projekta, ki bi prav temeljil na tem, da v bistvu umetniki naredijo neko interakcijo z samimi arhivi. In recimo, zelo uspešen primer tega je bil pač v Baltimorju, kjer sem bila lani na rezidenci. Pač sem se takrat spoznala s tem projektom in sicer je pač muzej njihove pač mestne zgodovine. Je v bistvu sodeloval z eno tako organizacijo kot je MOTA in povabil enega umetnika, da je v bistvu naredil popolnoma novo postavitev pač stalne zbirke. In sicer je pač iz arhiva potegnil neke stvari, ki so bile v bistvu prikrite v tej pač uradni zgodbi pač mesta in sicer pač so že skupni lastniki in je v bistvu nekako postavil, so postavil v bistvu arhivske pač predmete, ki so se navezovali na sužnje lastništvo. In recimo to je bila zelo uspešna razstava, ne, ki je in tudi zelo odmevna, ki je privabila tudi dosti ljudi. In se mi zdi to recimo ena taka zanimiva praksa, pri kateri bi pač lahko pač muzeji tudi v bistvu se na ta način odprli, ne, da bi pač spustili neke nove, nove interpretacije v bistvu ali pa nove interakcije s samimi pač, arhivi. Se pravi, da ne samo na način se odpirati tega klasičnega programa in tako naprej, ampak tudi ozadja muzejskega dela in tako naprej. Ja, v bistvu sam arhiviranja. Ja, v bistvu k samim postavljanjem pač recimo razstavne. Ne vem, kaj ne so sploh možnosti za to drugače. So, mislim, po mojem, da so, no. Mislim, kakor vem, se pripravljajo različni projekti v tej smeri, no. Etnografske in tudi pri nas preko tega projekta. Gledam punce pač, če mi boste kaj pomagali, če imate kakšno... Mislim, da je rahlo zadržavno do tega v muzejih, ne vem. Mislim, vse koliko vas izkušnje je klepetanja s kustusi. Niso najbolj zadovoljni, ko se reče, da se bo vključevalo umetnike, nekaj tako malo kot bi bil en, ne vem, clash, ne moram se smoči, veš, kaj je izrazen. V glavnem, kot bi bil en nek razdor med umetnostjo pa med, recimo, zgodovino, no? Mm-hmm. Če smo že pri zgodovini. Se je, no. Ja, že sem lahko sodeluje skupaj, ne? mi imamo pri nas to že par let. Skoraj okay. Vsake razstave je sodeluje pri nas. Tudi je zelo pri čokoladi, mm-hmm. Sodelujem s štirimi umetniki, se mi zdi tisti delček tam v kotiček, ko bo ko bo umetniki s čokolado predstavljali svoje dela, se mi zdi tako sploh ključni, ker so vsi tako družbeno kritični in bo super detaljno. In z umetniki je vedno dobro sodelovati sploh pri nas v Celju imamo to umetniško četrt, ker so mladi umetniki, ne? Stari duh, jaz. Eni pa tudi res mladi in smo imeli različne interpretacije, ne? Od starih piskrov pa do kaj smo še pri puškah in pismah, se mi zdi tudi, skratka, več teh, pa pri igračah, ne, več teh stvari, ko prepustiš umetniku, da naredi svojo interpretacijo dediščine ali pa enega predmeta, ne, in je bilo ponovat, vedno je bilo super narejeno, ne, sploh zato, ker tudi publika se tako razširi, ne, ker tudi ta umetniški del potem vzame ta, ne sem umetnik, ne hodijo ne samo več v galerije, ampak prijede v muzeje, ne. In to sodelovanje je super, ne, in se vidi, da bi moglo biti nesožitje v skosne. Ne bi se ga smel bati, če sem prav razumel. Mislim, ja, jaz sem klepetala pač zelo posebno z osebnim, skustil se ne kot v imenu institucije. Ne. Mislim, zelo zadržavajo. Imajo slabe izkušnje ali kakšno predsodek? Bojo strah pred slabo interpretacijo, da bojo narobe interpretirali nekaj. Resno. Baltimore, kako so rešili to? Mislim, so bila tešno vprašanje. Ja, je zelo kontroverzno razstavanje, zato ker je v bistvu odpirala temno plat zgodovine, ne? Se pravi, pač muzeje predstavljajo svetlo plat, v bistvu se pa izkazal, pač, kaj vse je pa za tem. Tako da je to bila zelo... Verjetno niso bili navdušeni pač v tem muzeju. Ampak je pa bila, mislim, to v bistvu prelomna razstava, ki pač vseh pogledi.
vem, kot sem izpostavila sem kot en primer v bistvu vključevanja oziroma odpiranja muzeja, pa tudi tega odpiranja, predvsem v smislu tega, da se v bistvu muzeja ne dojema kot nekaj, kar je pač popolnoma fiksirano in pač nečesa, kar hodimo gledati in je tam postavljeno in pač moramo se nekako soočati s tem, ampak v bistvu vključevanja in nekih interakcij. Ne. Kar mislim, da tudi spodbuja potem tudi vključevanje javnosti. Ne. Ker, zdi se pač, ne vem, mislim, muzej ima stalno zbirko, pa potem tudi začasne postavitve, ki so zelo zanimive, ampak se mi zdi, da mogoče iz nekega vidika stalnih zbirk se ti mogoče zdi, da si, ne vem, enkrat bil v muzeju in zdaj veš, kaj je tam in ti ni treba več iti. Pač, kak se mi zdi, da je v bistvu nek problem tega osveževanja ali pa nekih novih pogledov, rekontekstualizacije, kar v bistvu vse, recimo, muzeji sodobnih umetnosti recimo to počnejo. Ampak mogoče pač na drugih področjih, zdaj se tako splošno pogovarjamo pač o muzejih, ampak se mi zdi pač, da tle v bistvu recimo v skupnosti muzejev je toliko različnih muzejev, ki imajo popolnoma svoje specifike. Tako da se v bistvu tudi težko pogovarjamo, kaj točno zdaj pač lahko naredimo in ne vem, težko je pač najti en tak splošen odgovor, se mi zdi. Zanimelo eno vprašanje lahko? Lahko, seveda. Najprej komentar, ker jaz pa sem umetnica, ki delam z muzeji oziroma zdaj celo to študiram in sem zelo dobržana, ker je seveda en poseben žanr v umetnostnih praksah, ki se mu reče institucionalna kritika, ki se ukvarja z muzeji že od 80-ih naprej, prav na ta način, če pozabimo na futuriste, ki so jih itak hotel najprej razsupne. Skratka, tle je ena špura, bi lahko rekli, umetnostno-zgodovinska, na katero se pol tudi en kustos v želji, da bi malo popestril ne, svojo razstavo muzealc, lahko zatakne. Ne. Ampak moj komentar bi bil bolj v smislu vprašanja, recimo umetnik ima, je brand, ne, je avtoriteta, ne povabila se umetnike, ki so kar neki. Ne, ne povabiš začetnika, ampak povabiš, ali mora biti iz četrti celske, mora biti kolega, ali za velike muzeje, tudi tako kot Mercedes, ne? Velik muzej mora imeti velik brand, recimo, ne? V, ne tako to gre. Tudi tale v Baltimoru poznam to projekt, to dejansko ni muzej bil noč proti. Muzej tega, kar je on naredil, ni mogel narediti, ne? In zaradi tega ti daš mandat umetniku in skupi, ne? Dodite to. Skratka, ne samo, da je umetnik brand, je tudi avtoriteta, ne? In če gledamo zdaj ta razkorak med muzejem, ki naj bi postal kulturni center, knjižnice so ta ideal že dosegle, ne slišno, ali pa recimo v Berlinu ta primer, ki je čist deautoritativen. Ne. Po drugi strani v Mariboru ne, ste pa izkoristili institucijo muzeja zato, da ste neko alternativo sploh lahko plasirali in dali mesto vidnost. Se pravi, mi rabimo institucije, mi rabimo avtoritete, mi rabimo muzeje kot avtoritete. Kaj se bo zgubilo, če bomo v tej, kako bi rekla, želji po odpiranju dejansko šli do konca in bili v tem zelo uspešni? Kaj se pa zgubi? A je to pravzaprav sploh možno, da se ta avtoriteta zgubi? Si želite moč? Se bo rečen, ne? Kako naj muzej bo močen, vplivan v družbi in tako naprej s tem, da je močna institucija? Verjetno, se predstavljam, ker gre za neke simbolne prakse, ki nekaj posvetijo. Posvetijo, ne, prihajajo do ene transubstancijacije, ne, ta stol, ki ga daš v muzej, ni več stol, tudi se pretvarjamo, da je stol. Tudi če imaš dovolj, da se usedem, je to zdaj stol, ki je v muzeju. Mislim, to so močne, kako bi rekla, močni procesi, no, tako. Tako da, kako vi vidite avtoriteto muzeja, navkljub temu, da se želite na isto realnost publiko spraviti, to ni res. Mislim, to zdaj razmišljate kot osebno, kot kustos ali muzej kot inštitucija na isti ravni. Kot muzej. Kot ti muzej. Si predstavnik muzeja, ne, seveda. Ja, ker jaz... Ti nisi civilistama, ne. Jaz v tem ne vidim nobenega problema, da, mislim, avtoriteta. Kustos kot tak vsebuje neko znanje, s katerim operira, vsebuje, mislim, neke metode in načine dela, s katerimi mu država oziroma kdorkoli zaupa, da z eno strani manipulira. In kot tak si ti dolžen poskrbeti, da so stvari, ki so predstavljene, ne, predstavljene na pravilen način in ne vidim problema, da bi lahko to, da je ena stvar bolj množično uporabljena, ne, kot taka,
da bi to isto stvar hkrati deautorizirala. Mislim, ker v situaciji, v kateri smo zdaj, ne, je v bistvu takšno, da so kustosi kot nekak nevidni člen muzeja, in ki se izgublja. Ne. Mislim, ljudje večinoma sploh ne poznajo stvari. Mislim, v Celju, naprimer, večinoma ljudi sploh ne ve, da imamo muzej novejše zgodovine Celje. Ne. Mislim, poznajo naš Petroški muzej, ampak ko smo delali pred leti, to smo v bistvu čist, hkrati bivamo, delamo ogromno stvari, ampak ljudje kar, ne vem, pozabljajo na nas. In bilo najprej potrebno sploh to storiti, da se bolj odpremo, hkrati pa, če ti vsebuješ neko znanje, lahko postaviš meje, do katere si ti strokovni. Sedaj ne bomo delali Disneylanda, ne, pa ene stvari prepeljali do tega, da bomo. Ne. Vedno delaš ti v enih okvirih, kjer je stvar, čeprav je množično oziroma popularno, ne, hkrati, ne, je lahko vse, ni treba, da je nastavljeno populistično. Ne, jaz mislim, da v strokovnem delovanju, ki ga mislim, da muzeji kljub vsemu imajo, ne, čeprav bi ga bilo marsikaj treba osvežiti znovu z mladimi, ne, se ni bat za tega, da bi to prišlo v ono drugo skrajnost. Vsaj tako imam jaz razmišljanje, no, pa glede na moje izkušnje, no, da bi se ta stvar presegla, ne, lahko pa, da se jih Bog daje, samo potem za voljo tega, ker pač ne bo nekih teh avtoritet, teh človeških avtoritet, ne, ki bo skrbele za ta sam muzej. Jaz mislim, da moj mnenje. Če dovoljte, bi še šesto glasno direktno repliko, in se mi zdi, da en odgovor je možen ta, da rečemo, da bojo muzeji obdržali svojo avtoriteto prav na ta način, če bojo delili z drugimi. Mi se ne moramo več predstavljati sveta brez interneta. Vemo pa, kaj je internet. Internet je nedemokratično sredstvo, je medij in muzej je medij. In mislim, da na ta način, kot sem rekel, obstaja lahko še naprej. Poleg tega, da kaj vse muzej je, da muzej je predmet, ne, muzej je artefakt, je tudi misel, je koncept in tako dalje. Hotel sem mogoče še par stvari se odzvati na to, kar ste vprašali, ne, kako spodbuditi, da bojo ljudje prihajali v muzej. Ne. Mislim, da je ena od prvih stvari, da moramo najprej to našo publiko spoznati. To je mogoče malo tako zelo abstraktni pojem, ampak so konkretni instrumenti, mehanizmi, urodja, s katerim konkretno tudi jaz delam in s katerimi se ukvarjam, kako spoznati to publiko. Vemo, da publika prihaja, če po raziskavah, ki jih recimo tudi sam izvajam v mestnem muzeju, ali pa tudi v drugih državah, in, recimo v večjih in manjših muzejih, je pač razlogov zelo veliko, različni so razlogi. Eno, mogoče standardnih, zelo klasičnih je, da prihajajo ljudje po znanju, po informaciji. Ampak pogledajte, iz raziskav, katerih zlasti angleških, avstralskih strokovnjak in žensk, ki so raziskovali, se je izkazalo, da je na muzeji zelo močno socialno druženje, torej socialno okolje, vzemite samo družine, vzemite pare, če hočete, in tako naprej. Skratka, muzeji nima torej motivacija, ni samo to. Ljudje so od raziskovalcev, ne, do tistih, ki morajo videti znamenite stvari, ne, do tistih, ki se muzeju preprosto, če je muzej prijeten, kot je ta prostor, dobro počutijo in jim je to dovolj. Mislim, da smo tudi dosegli svoje namene. Torej, ljudje so zelo različni. Ljudje tudi prihajajo, da poklepetati, torej, kot sem že rekel, druži. Tako zelo različni, ampak mi poskušamo prisluhniti temu, kdo so ta naša publika. To mogoče ne bo tako lahko v parih mesecih, ampak mogoče leto, dve se posvetimo, saj, če drugače ne, z nekimi anketami, nekimi intervjuji, vprašanji, karkoli. Tako da, to je mogoče en odgovor, kako pravzaprav pridemo do tega.
mislim, izkušnje so zelo različne in kot rečeno, motivacije so zelo, zelo različne in se seveda tudi skozi čas spreminjajo. Ne? Potem glede tega, recimo to bi se strinjali glede vaših ugotovitev, pri nas je zelo zelo konzervativ vidik, ne? In zelo je svoj glav, kustosi so svoj glavi. V bistvu po eni strani, mislim, govorimo o večini, ne? Pravzaprav tudi izobrazbe nimajo. Ne? Pri nas ni prave izobrazbe o tem, kako interpretirati. Kako interpretirati. Da ne govorimo o etiki interpretacije. Mogoče, če vas zanima, boste kaj več lahko slišali ponedeljek na našem regionalnem posvetu v Narodnem muzeju na Metelkovi. Bova s kolegico skušala prav te stvari odpirati. Se pravi, etika interpretacije in na drugi strani poznavanje publike, na kakšne načine lahko to naredimo, oziroma spoznavamo počasi in seveda to ne pomeni seveda, da podležemo ne, željam in potreb, mislim, da podležemo zdaj publiki. Ne govorimo tukaj o vsebini, ne govorimo zdaj o tem, ampak govorimo o dostopnosti. Ne. Ampak za ljudi, ko smo zelo različni, vse veste, od različnih kanalov in tako naprej. Skratka, mislim, da bi potrebovali ljudi, ki se ukvarjamo zdaj več znanja o naših obiskovalcih, ki naj bi jih pravzaprav spremenili v uporabnike. Namreč novo poslanstvo ali pa dodatno poslanstvo muzeja ni več, več publike, še več, število še več, ampak kvaliteta je važna, se pravi, in pa to, da ljudje čim večkrat pridejo. Da se vračajo. To, da postanejo naši uporabniki, da postanejo naši prijatelji, naši sogovorniki, da se vključijo, ne, kako smo govorili danes o teh stvarih, tako da, in seveda, da izgrajujemo te odnose. Ne. Tudi to so načini, so dobre prakse, kako izgrajevati te odnose z obstoječo publiko in recimo kako tudi z novo publiko, mislim, z novimi, recimo, da ne govorimo o ranljivih skupinah, o katerih tudi torej ste eni, kateri pri tej zadevi udeleženci. Pravo, če smem, prvo bi se navezala na to izgrevanje publike, se mi zdi, da se vseeno zanemarja to pedagoško delo v muzejih. V bistvu je ogromno pedagoškega dela, ampak a se vprašamo zdaj, kakšen pečat pa mi pustimo na teh otrocih, ki zapustijo muzej, torej ali gradimo na bodoči publiki pač dolgoročno, ne? Ali je dovolj zanimivo, ali smo še vedno na nekih vodstvih, ki jih ne animirajo, ki se jim ne približajo, pač zdi se mi, da bi na tem tudi mogoče lahko malo več delali, zato ker tu je ena priložnost, da skozi mladost oziroma otroštvo ljudje vidijo, da muzeji so zanimivi, da so vedno nove stvari, otroci se vračajo v muzeje, pač za šolo in mislim, da bi mogli res tukaj dobro izkušnjo ponuditi. Ne? Zavem, da so pritiski tudi strani šol, kaj se morajo otroci tam se naučiti to, ampak da bi se nek kompromis, da bi se vseeno malo boljše počutili, kot pa da so zdaj tam, ker morajo biti. Ne. Pa še bi se navezala na prejšnjo zadevo glede povezovanja. Slučajno smo v Prirodoslovnem muzeju imeli zdaj razstavo Svetlovojte v kamen, kjer smo dejansko šli z oblikovalcem in smo predstavili tudi uporabo nakita in mineralov in se je s tem zelo zanimivo v bistvu res povečala publika. Ne, zato, ker se je razširil krog, ker so bili in stalni obiskovalci muzeja in pa seveda umetniki in oblikovalci iz tiste stroke. Ne. In se mi zdi, da tukaj je tudi ena priložnost, tudi če sodelujeta različna muzeja, muzej, galerija, vse v bistvu neke stalne, te stalni obiskovalci, stalni uporabniki enega ali drugega se nekje v stični točki dobijo in mogoče potem vidijo, aha, še kakšen drug muzej, še kakšna druga galerija je zanimiva, ne, teda mogoče tudi več tega povezovanja, ne.
Lika je, Katarina, to tako pozna, pa je zdaj kar fajn se povedala v zvezi z pedagoškimi vidniki, ne? Kaj tudi sodelujem jaz skupno s Muzejem Slovenije, pedagoški sekciji, se mi zdi zelo pomembno, da dostopnosti za otroke, ne? Da jih naslavljamo kot angažirane obiskovalce, ki v muzeju pridobivajo ne samo neke nove informacije, se pravi, da niso pasivni recipienti nekih novih znanj, ampak da pridobivajo tudi veščine preko različnih medijev. Se pravi, da jih ne naslavljamo kot, pač da ne spoznavajo muzeja kot neke samozadostne institucije, zaprte strukture, ampak nekaj, kar je na njihovi strani, kar lahko uporabijo za to, da se razvijajo. In drugi vidik je tale, ki sem ga želela izpostaviti, tale interdisciplinarni način predstavljanja razstav, se pravi, da se v program oziroma v način, kako je postavljena razstava, vključuje pač tudi druge elemente iz drugih disciplin, naprimer, da se naredi vodstvo povezano s plesom ali pa z matematiko ali pa s pripovedovanjem zgodb ali pa z video vsebinami na ta način. Jo, mislim, jaz. Mislim, da vsi naši gosti, da ste nekako s temi, se lahko poistovetite s temi principi, ne, ki so jih zdaj povedali. Mogoče bolj zanimivo v tem veliko bi bilo, s katerimi problemi se vse srečujete, ko to poskušate delati v vaših muzejih, oziroma ne vem, katere ovire srečujete, zakaj tega dejansko ni več v teh muzejih, če je to samo to, no? Da je treba pač narediti, bodi si zanimiv program, ki bi bil atraktiven in tako naprej, ne? Zakaj tega ni več? Mislim, kaj nam to, mislim, kaj nam tako ustvarjanje nemogoče? Mislim, koliko tega, koliko energije, pa recimo, Sašo, ti, ki si... Jaz sem celo muzejski. Mislim, vsega, ampak si recimo pisala muzejske kritike, ne? Muzejske kritike, jaz sem jaz ostavila izkušati muzejskimi kritikami, ampak ne ste mi muzejem, ampak sem časopisal. Dobro. Kaj, nisem hodila objavljati? Ne, mislim, jaz sem objavljala tako recimo na muzejsko kritiko po enem mesecu podprte, ko se mi še zdaj ni zdela pač problematično, ne? Če bi razstava dolga še pol leta, ne? Ampak ne, naši časopisi pač pravi, a treba je, mislim, objavljati, ne? Kritiko v roku enega tedna podprti, ko se mi je zdaj totalno neumno, ne. Ja, zato je to nekaj način. On je pač poročilo o odprti razstave z muzejsko kritiko, ne. In v bistvu pač sem dobila zavrnito, no, eno sem jo pač objavila, no, eno sem pa zavrnila, ker sem pač zamudila, ne, sem bila še pa sene pred enem mesecu, ne. Tako da pa sem nekala, ne. Pa še to je pa tudi res tempo, ker sem delala recimo raziskava, ne, recimo v Celju, pa sem potem malo spoznavala, kot ima pač v bistvu vsak kustos nek svoj način, kako bo to razstavo postavila in potem jaz kot, pač jaz sem nekaj svoje preference, kaj hočem videti na razstavi, ne. Zato mi je pač pisanje muzejske kritike potem postavilo tako že, ne, težava, ne. Zato je, ker vem, da ima pač jaz nekaj svoje zadeve, ko se mi všeč in nekaj kar ne maram, ne. In potem pač težko, recimo, objektivno, vse ne moraš objektivno delati, ne? Pišeš tudi na kritiko, ne? Da pa sem malo zavrnil, ne znam, da piše na očin. No, kaj pa ostali, ki ste, recimo, delate v muzeju? Ja, delam v muzeju. No, ali pa ste naše izkušnje? Recimo, prvo izkušnje na alternativah, ne? Mislim... Ne vem, pač jaz osebno lahko rečem, pač pogrešala sem več strokovne debate. Več skupnega dela razmišljanja o viziji, kam naprej, kako naprej, sodelovanja, ne, pač
Jaz sem zelo rada imela dialog in tudi hvala Bogu, ko sem s temi sodelavci sodelovala, ki so bili pač ustvarjalci te scene in so imeli te stvari doma, sem debatirala, kaj je pomembno, kaj ni, kako bi postavil, zakaj ne, ker vedno ne možeš vsega videti, enostavno valjda ga ne možeš, vse to je človek, vse se moti in vedno nekoga nekaj zmota, posebej po prometnih razstavah se mi zdi, vedno, ja, un je manjko, pa un ga ni bilo, pa ni tako vedno nekaj, ne so te stvari, nekaj ne možeš vseh zadovoljiti. Ampak to pa nekaj stvari, ko lahko nek konsens najdeš, ampak in tudi skozi dialog, skozi debato, ne, vsem tako konstruktivno, da se ve, zakaj, kako, ne, tako da, ker se je pač razbira, recimo, debata, tudi v časopisih, na medijih in ne, v elektronskih, tako drugače, te razstavim, bo super, ker če bi ignoriral nikdo nič, ker se pa začel nekaj govoriti, pa kritike, pa kar oster, pa tako, ampak se je stvar razbira naprej in se je začel razmišljati in so se začeli mogoče eni identificirati s tem in tudi fajn, če delajo z veliko ljudmi, ne vedno je to starš ali pa otrok ali pa prijatelj nekoga in se potem pripele, ne, in tako vsaka razstava ima neko tudi svojo publiko, nekaj stane, nekaj nove in tukaj sem videla ljudi, ki po mojo nikoli niso pristopili Prago umetnostne galerije Maribor, večina ljudi tako poznajo prej Sačmo kot pomet, ki je ta UGM je, pa je dlje časa UGM po Sačmo, pa tudi ne bojo, ki je sploh galerija. Druga stvar je, da sploh ne identificirajo te galerije kot muzej, ampak galerija, ki res nima vedno, ker ima stane postavitve. Tako da to, mislim, ne, to kako se identificira, pa gre, kar mi te pa, se mi zdi, da na splošno se muzejalci mogoče malo pa malo med sabo pogovarjamo in ne vem, saj jaz sem pač pogrešala to stvar, ker pač skupaj smo seveda močnejši in ta sodelovanje z različnimi inštitucijami, če imaš, če nekako prijaš, mislim, da se seveda te ne bojo vsi sprejeli, pa mislim, da je dobra tema, pa pač ni, ne, seveda se to, ampak to je konč končno življenjska stvar. Se dobi. Ja, to, mislim, to tako je, tako da, se pravi, ali pa nasplošno taka družbena scena, da vsak gre svojo hiško, pa se zapre, kako pol, že ne vem, ampak ved, da se na ta debata, povezovanje, lih to, kaj poreče na dva muzeja, več stvari skup, se mi zdi umetnosti pa sploh eno polje, ko lahko z vsem možnim povežaš in s fisko, in z naravo, in s tehnikami, vse lahko narediš, tako da te stvari, ko ste govorili o pedagogiki sebi, kaj, mislim, jaz res vam Brigito lahko pohvalim, preki te stranatki vodi ta oddelek, ona je v bistvu likovni pedagog in je tudi galerija na obisku, hodil v klinični center v Mariboru, kolesari se jih hodijo tudi ven, posegajo v prostor, delajo videe, pleše, delajo performance na delavnicah, tako da doživljajo lahko ta prostor zelo široko in se vzgaja ta publika in te, ki hodijo na 14-dnevne ustvarjalnice, potem se vračajo nazaj v muzej in tudi razvijajo to kulturo. Ne, tisti, ki pridajo v šolo, je pa tako, pa spet problem šolskega kurikuluma, ja. Ker prva triada te še spusti, pa vrtci, pa ni več to zanimivo, ni več likovno vzgoj tako pomembno, pa tega ni več, pa je pa odvisno od same šole. Ja, čisto nam za šole, no, pri nas je zelo tako ukostenila povezava med muzeji pa šolami, no. Zdaj, recimo, kaj sem jaz recimo doživela v Berlinu, ne, to je bil recimo šolski razred en teden muzej. Ne, pri nas ni šanse tudi še en teden nek razred v muzeju. Ni šanse. Če dobro sodeluješ, se trikrat vrne pa naredijo projekt do konca, tako isto. Pa naredijo pa delajo na projektu prav, ne. No, tako da, pri nas je pa tako, mislim, ne vem, no, to... Ukostenilo. Ni sploh povezava. Ja, ne, resno. Ker v Angliji je tako, da v bistvu muzej infrastruktura za šole in šole počuje, da pride v muzej. Pri nas se pa pričakuje, da v muzej plačo za šolo pride. Dosti je to tako. Ali pa da greš kam komu predavati, pa v muzej plačo tvoje stroške vsega, da greš ti nekaj to temo predstaviti ali kaj tako. Tako da je malo obrnen. Nama zdi, pri ljudje prišli in si vzeli stvari, ne, in bi ti plačali infrastruktura pa tvoj servis, recimo če že, lagi seveda za ston, je pa liho obratno. In joj, bog me tega mora plačati tista 2 evrov vstupnine, ali pa, a to im pa še vodstvo plačo, tako študent. Mislim, to so te odnosi. Tako da, če v njim ni, kaj da boš sil, ne? Ja, se strinjam. Sploh, mislim, kar se tiče te vstupnine, sploh, ne? Jaz sem se ful želel tudi šolami povezati, ker mi smo nekaj časa imeli dost, potem pa, ne pa največ, in smo imeli en program, ki je bil za vse tri triade, od prvega do tretjega, od tretjega do šestih. In smo imeli 2-3 leta res dosti obiska, ker smo naredili program, ki je bil vezan na njihov kurikulum. Se je povezoval s to tematiko, smo na tak način tudi predstavili. So nekaj časa, dejansko se ene šole odzvale in so prepelale, ne. Sploh, ko so se, ne vem, v celju učili ali pa v določeni tematiki, smo imeli prav etnodetektive in so se iz
razstave, ne vem, segmente razstave so pa iskali na samem mestu, tako tak sprehod je bilo super. Ampak pa smo pa eno leto prišli do tega, da smo hoteli nekaj več, smo hoteli eno zloženko, nekaj smo rekli, da bomo naredili na vlastno knjigo, ne, za te stvari, ki je res šlo veliko časa, ne, evro pa pol. Super. Zdaj ga reči, ne. In je to res nevrjetna povezava s tem začigumi, ne. Vse to je zanimljivo. Ljudje ne pridejo več. Tako nevredno. Isti program, ne, ko je prej funkcioniral, pa nekaj nekaj, ne. To je tako kot pač družba vrednot, pač druga splošna, oziroma dediščina, to je pač odnosno. Ja, sem neče, sem to, če ti precipiraš nekaj kot prisilo, kot nekaj kamer moraš iti, ne vem, pa tudi če je zato, da dobiš neko znanje, ne, ti bo verjetno težje dati, ne vem, evro pa pol, kot pa če ti misliš, da boš tam dobil zabavo in se boš imel ful fajn, oziroma plus to, da se boš pa še nekaj zraven naučil, ne. Mislim, se mi zdi, da, ne vem, mi smo šli recimo, dve let nazaj smo bili v Kropi z etnologijo, ko se opisala pač na etnologijo zraven, in sem videla, da tam nobenega etnologov recimo ni zanimalo tisti muzej, ne. In sem potem tudi malo razmišljala, kakva je fora, mislim, ne vem, dobro, jaz imam rada muzeje, meni je bolj fajn, sem že nekaj najdla, ne. Ampak mogoče je tisto, kar je bolj plastično narejeno, pa zdaj me ciljam sam na Kropo, bok ne dej, ne, ampak na splošno v dostih muzejih je tako. Je stalna ta, ne vem, neka postavitev je, so neki predmeti, ti spogledaš, ok, mogoče ti kustos kaj razdružijo, ne. Ni pa nekega večjega doprinosa ali pa nekaj, kar bi naredilo to zanimivo ali pa nekaj, s čimer bi se dalo povezati na življenje teh ljudi, ko pridejo tja, ne. Ne vem, recimo, če pridejo zdaj eni študenti tja, koliko bi jim ti predstavil, da bo, zakaj je ta zadeva sploh pomembna za njih, ne? Da ni samo, ne vem, enih par predmetov, neki artefakti, ki jim čist nič ne pomenijo v končni fazi, ker se ne srečujejo z njimi, ne? Ampak bi se moglo to nekako povezati, ne vem, z njihovim današnjim življenjem, zakaj je to važno, ne? Ne sem kot ostanek, ne vem, ali pa neka dediščina, ki je pač pomembno, ne vem, za Slovence, kakorkoli za on prostor, ampak nekaj, kar njim daje en doprinos, ne? Ampak to se mora kustost pripraviti na skupino pomeni. Ampak ne sem kustost, to je cela zbirka mogoče, mislim, vsa postavite vse. Ja, no, pač pač, da so recimo spet pa ista vsake zajedno, ampak čist problem, vsaka skupina, ki so pač študente bozira različni kot psihologije, do medijskih študij, etnologov, umetnosti, zgodovinarjev, so vprašala, kaj ste, kaj vas zanima, da pa sem se osredotočila na tisto. Sicer sem še malo potipala z vprašanji, kako hočem, da se pogovarjamo, mislim, splošno mi tudi lažje, da sem pač potipala, da sem jih to, kar se je navezovalo na predmet, da so se pač naučili, ker konc koncev sem jaz v bistvu zapala na pedagoško uro profesorja, ker se je pač prepela v mes. Ampak da so vsaj neki odnesli to, kar bi jih morali pač načeloma zanimati. Sej, če je prisila, jih tako ne može dosti pomagati, pri zanimati 20 let ne. Tako na koncu pač malo tudi obrazi, pa te sem malo groba, ampak nekako niso ta odnosi. Zdaj smo bili prvo stud. Ja, se. Ja, pa mislim, da je takih tisti nas vodila po te fanzine, pa te variante, mislim, ja. A ja, svi smo, ampak, ja. Ja, morši, če imamo eno skupino, eno pa. Pa še 30, ja. Ampak, v glavnem, ne vem, nekdo pri nas tam so se, mislim, da lažje poistovetili, recimo, ne? Ja, pa ker boš nekaj. Vseeno nekaj, ne, glasba, ja, pa tam je bilo vizualno. Pa videl sem na Foxa, ne, kako je zbil pred 20. Ja, tudi sem. Moče še majko. Ja, pa je pač, o, tak je bil, ne, pa te cake pokažeš, da je tako mogoče zanimljivo. Ja, ne, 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 tam je bilo vprašanje. Glede predstavitve, ponudbe, se mi zdi, kar dober test je bil za nas kulturni bazar, ker dejansko si tam na sejmu, predstavljaš muzej, skupine, organizirane skupine prihajajo in odhajajo nenapovedano in dejansko vsaka pride k tvoji stojnici in te vpraša, kaj imate pa za nas, mi smo ta in ta šola, mi smo ta in ta vrtec, mi smo ta in ta srednja šola, kaj pa imate za nas? In jim poveš, imamo to, to, to in to in ti dejansko povejo, ja, za nas je zanimivo, bomo in če ne, grejo naprej. In skupiš. Zato, to je kar dober test. No, pa pa... Kako nagovarjaš svoje ciljne skupine, ne? Da jih obdržiš in da dejansko spoznaš s svojim muzejem in da tudi neko tega odnesejo, ne? In pa za konec. Ko se mi zdi, da smo že malo prekoračili čas. Se sprašam vedno do zdaj letorja. Kaj lahko sploh naredimo še? Mislim, a so muzeji že
zmrtvi, pa se. Ali bomo ustrajali naprej in si zmislili kaj novega in kaj bo to novo. Oprostimo. Že kar rešitve, ja. Ja, treba je predlagati rešitve, ne samo kritizirati. Mi se zdi sta dva momenta, ki je zelo aktualna. En je mednarodno povezovanje, drugi je pa, se pravi, iskanje dodatnih sredstev, razen teh, ki jih že imamo. Bodi si projektnim delom, bodi si mednarodnim povezovanjem. Mislim, da je interpretacija na tak način, da bo ljudem razumljiva in da se lahko z njo poistovetijo. Na ta način pa tudi dobiš različne skupine notri. A bi še do odgostov, recimo, da je povedal? Jaz imam eno tako idejo. Ko bi si jih bila dobra, to da ima vsaka vitrina like gumb. Dislike gumb, ne. Na tak način bojo vsi, ko bojo prišli, ne. Vsi bojo to v vitrino gledali, ne. Bojo pa se stane tem zapali, pa ne. Ker definitivno je naša družba narejena na tak način, da rabi biti skozi bombardirana s vprašanjem. Ti si lahko nenormalno pripravljen, ne. In pa dobiš tretje letne gimnazije, Bežigrad, Lecele, in bojo aaaah. Pa bojo brškati po telefonu, ti boš hotel se jim približati, ne, pa boš pošel tja, pa še rekel, jo, pa je zdaj, ne. Pa boš bila dost, ne. Ok, malo se ti bo rešal, pa boš nekaj časa poskušal jih motivirati, hotel se jim približati in z načinom govora na to, da jih boš pustil ene stvari za to, da bojo naredili tam enega selfija, pa ne, nekoli. Ampak po prijepom momentu se rečeš, ne, kako bo kdo kaj naredil, ne. Mislim, totalno si pripravljen, veš več, ko je treba, vse, ampak niso motiviran, ne. Da oni dejansko rabijo, naša družba moderna, ne, sploh generacija, tam, 15-25 je narejena na tak način, da značim upravlja, ne, no, mora upravljati. Ono vsake tuk časa je treba sposkrolati, treba je lajkati, treba je komentirati in na tak način moramo tudi, hočeš, nočeš delati razstave, ne. Ne samo to, da oni poslušajo, da so tiho tiste 5 minut, da se lahko ti, ne, ampak oni morajo, itak jih prijejo, sploh šlo je prijejo tja pod prisilo, ne, tak je, ne. Ono uro, boljš ko biti matematiki, gremo v muzej, ne. Da se, če te, prosti, ko te prekinjam, ampak se mi zdi nesmiselno govoriti o oni, ker tudi naša generacija, 33, 35, da jaz govorim kot tisto generacijo. Manj hodim v muzej. Ja. Se tudi, ne, jaz... Mi govorimo o mi, ne. Ja, jaz ko sem bil na faksu, sem si želel sam muzej, oprosti, na ravno delo. Zdaj sem tukaj, ker sem itak, zdaj, ker sem imel tako na mojem mušljenju muzeju, ono dolg cajt. Totalni dolg cajt, to bom se spršil. S tem lahko poisto več. Ne, zdaj, ko sem spršil sem, je vidim, da je milijon stvari, ne. Vse en, drugi imajo pa še vedno tako mišljenje, ne. Dejansko je treba začeti stvari delati na tak način najprej, da se, jaz sem še vsem zato, da se stvari odprejo strokovno, ne, seveda, ne. Po drugi strani je pa, smo rahlo kadrovsko, muzeji so rahlo kadrovsko podhranjeni na področjih, v katerih v Berlinu zihar niso, ne, in to je ta komunikacija, ne. Mislim, tako na tem muzeju v Berlinu je pa tako zelo podhranjen, ne. Ampak verjetno se vse... Ne so pedagogi, sami pedagogi pa nič kustosov. Ja, no, vse, pri nas je, jaz bi v marski del muzej dal manj kustosov, ne. Pa nekoga, ki skrbi za te... Ja, te pedagoške stvari, pa sploh ta komunikacija, ne, ker dejansko nisi, ne vem, kot antropolog, ne, si pač vsejen imaš neko široko znanje, ampak pri eni stvari ti pa zmanjka, ne, takrat rabiš perenik, da ti bo eno stvar, čeprav se tebi zdi, da je wow, to je pa nova tema, da ti jo z nas komunicira, ne, in to je ena tistih stvari, ko morajo, ti profili morajo kriti muzej, da se bo lahko dodatno odprli v najde ta stik z ljudi, ne. V Angliji ima prav posebnega človeka, ki potem tisto, kar je Kustos napiše, da bo jezik, da bo čim širši publiki. To je že prav izmislenka. No je tako pač, če sem nekaj tako. Že to je napaka, da imaš v bistvu ti najprej, imaš Kustosa, ko bo vse razisko, ne bo nekaj pedagoga. Ne, niti ni pedagog, ni komunikator, ni tudi kaj se tam je. Vem, ker imaš tudi tudi te Kustosi se nosijo, če pogovoriš. To je bilo najverjetno. Tako si sicer se deluje, ampak pol... Ko jim gusto suno dodajem, oni grejo naprej, ne, delati. Tako da, in njih to se me zdi
da pač treba se spustiti, vsaj kako imam jaz izkušnje, pa tako, ker smo tudi govorili, kakšen je kadar v muzeju, treba se spustiti z nekega pedestala, treba se približati publiki, treba ljudi spoštovati, vse ljudi. Zdaj pa, če ti ne spoštuješ svoje lastne publike, pa se pa že vriti, no, vsaj to je moje mnenje. Jaz sem imela take izkušnje, da pač nisem mogla verjeti, da to tako je, kot da so sami sebi na meni. In sem se dostkrat za določene posameznike sprašvala, mislim tako, če sem jih srečevala preko, ampak vse so bi hvala, bo gre sem določeni posamezniki, ampak je že to dovolj. Da, kaj sploh dela tam, če nima nobenega da, in da se obnaša, kot da je to njegova zbirka. Že to, ko sem raziskovala za diplomo, so toliko težko, da ti sploh kaj tudi sebi. Ljubod vesel, da se sploh nekdo ukvarja s tem materialom, da bo nekaj nastalo o tem, če že pride, jaz sem vsaj sem študenta vesela, da bo vsaj en material tam v muzeju obdela, ki se skriva. Ne? In to je ta, da se ne varuje te stvari, tako da če se bo to počas odprlo, pa mislim, vsaj meni je to res skrbi, ker smo padali, da je to tako še zasidrano, no? Da je res še toliko tradicionalno v muzeju. Tako da, kot, če se približamo ljudem, po moje, pa je že nekaj upanje. No, no. Ne. Vi ste videli, da imate čisto druge izkušnje? Ja, mi že svojo prakso poskušamo to dati neko novo zagon. Čeprav pač je seveda nekaj različiti druge stvari. Ampak ja, mislim, da je upanje za muzeje. Mislim, sem pač muzeji po svetu, nekateri so tudi nabito polni. Tako da, že skoraj preveč. Da, mislim, da so. Mislim, vse, kar smo pač našteli. Mislim, da je cel v bistvu današnji pogovor odprl dosti enih možnosti za razvoj in načine, kako pač izboljšati stanje. Tako da. Torej, če je kakšen nacionalni muzej... Več čaja, kaj. Več čaja, pa kaj v muzej. Ja, mislim, ja, seveda, vsekakor pač... Tako kot je prej ti ta gospod izpostavil, se mi zdi pa že en tak prostor, v katerem se lahko pač srečamo, mogoče malo manj formalno ali pa čist nevezano na nek projekt, ne, in pač izmenjamo poglede na stvari, s kjer mi se soočamo, se mi zdi, da je to že velik doprinos. Tudi k odpiranju v naših glavah, ne, pa če so pač neke rigidne strukture ali pa nek konzervativno, ne vem, ljudje, v muzejih mogoče se pregodila lahko tudi. Pa se že v muzejih samih te rigidne strukture. Ja, se ja. Govorimo o tem, mi bi zdaj, ne, da se odpira na zven in predstavlja, da on sam ni rigidni. Mislim, tako veliko frustracije ja. Pri kolegih, ki v javnih zavodih delajo. Ne? Vsak, ki nekaj želi narediti, pa mora pa en teden moledovati, da mu nekdo žarnico zamena. Ne? To so absurdi, recimo. Ja, s tehnično ekipo je vedno treba biti dobro. In kjer je financer, in zakonodajal bolj konzervativni od muzealcev, ne? To je pa sploh paradoks. Zdaj, če skoraj, da sem zvor Nemčije, ne? Recimo, pa nas je se država zapodarja, recimo, ne vem, varovanje lične, to je glavna zadeva, ne? Recimo, v Nemčiji podarja potem izobraževalno funkcijo muzeja. Pač ta varovanje lične, je valjda že, pač, ki zobraš, zato da lahko izobražuješ, ampak oni tega sploh več tako ne podarja, da lahko varovar, ker če boš ti izobraževal, bo najprej dediščino, lukiš, ne? In je že v to noto peta, ne? Dobro, če ima kdo še kakšno vprašanje, bi kdo še rad kaj povedal? Ok, mislim, da ne. Jaz se vsem zahvaljujem, predvsem našim gostom, ampak tudi vam obiskovalcem, ker ste prispevali današnje čajanke. Vse tri čajanke, ki so bile do sedaj, so bile snemane in upam, da bo tudi na spletu, upam, da se strinjam, da to objavimo. To je kamero, vprašam, da je zazihano. To je, ja. Drugače pa... Moj glas, prosim, sprejete. Imaš še to željo po photoshopiranju, ali to, povedite zdaj. V glavnem, s kolegicama, Tino Palevič, Uško Pur, ki smo, zaradi katerih smo tudi začeli v bistvu vse te čajanke,
odpiramo tudi en nov blok v prihodnje. Ne vemo, ali bo to bližnja prihodnost ali daljna prihodnost z naslovom Amusement. Združuje besedo museum in amusement. To pa zato, ker so muzeji zabavni in zanimivi in za tako za obiskovanje, kakor tudi pa za razmišljanje o njih. Tako da vas bomo obvestili, ko zadeva bo, bodo tudi pač objavljene vse te čajanke in upam, da se bo tudi kdo izmed vas dal pogumu in napisal kakšen kratek tekst za ta blog, ker bo pač sestavljen iz muzejskih kritik, iz nekih razmišljanj muzejev. Žal me bo plačano, prostovoljno delo. Samo prostovoljno delo. Meni bomo tudi gostujoče pisce, tako da vabimo vse vas, da prispevate. Hvala in upam, da se še kdaj vidimo ob kavi, čaju in o tem, kjer stavi. Hvala. Hvala.